Pozdravljeni v AV kuhinji za najboljše. Moje ime je Uroš in danes bomo za vas pripravili ocvrtega piščanca. Ja, se vsi poznamo ocvrtega piščanca v drobtinicah, mi ga bomo danes malo drugače pripravili za vas. In sicer, naredili bomo dve različne panade. Bomo eno naredili s parmezanom, samo osnovna moka, jajc in parmezan. Eno bomo naredili pa v cornflakesu. Manj je masten, manj vpije maščobe, pa bolj ostane hrustljav. Tudi ko se ohladi, ko jeste hladnega, je hrustljav. Mi bomo naredili eno majhno lukenco, takole noter, in jih bomo takole zdrobili. Zdaj, če ne bi te lukence naredili, ko bi stisnili, bi to vse skupaj počeli, potem imeli po celi kuhinji cornflakese, ne bi imeli cornflakesov tam, ki bi jih mogli imeti, se pravi na piščancu. Morajo biti pa obvezno, morajo biti zdrobljeni. Če se vam ne da to delati, lahko vzamete multipraktik, jih stresete v multipraktik in jih zmiksate. Potem boste dobili bolj takole kot drobtinice, ampak bo še vedno v redu. Pa tudi problem pride, če jih ne zdrobite dovolj, boste imeli več v olju, potem kot na piščancu. Evo, super. Morate biti pa pozorni, ko boste jemali cornflakese za cvrtje, morajo biti svetle barve, ne temne barve. Temne barve pomeni, da imajo že sladkor noter. In če boste vzeli tiste sladkorje, pomeni, da boste pol, ko boste cvrli, boste imeli samo še bolj temno barvo. Veste, da piščanca se peče največ na 140 stopinj v olju, ker se mora cvreti približno 20 minut. Mi bomo uporabili sveža piščančja bedra. Jih bomo takole pri kosti zarezali, jih dali na dva dela, da bomo mi tega piščanca lahko čim prej spekli, bomo krače odprli. Vzeli bomo piransko sol. Fajn natrli zeliščno sol. Poper. In pa česen. To je to. Mi bomo zraven pripravili še malo krompirčka. Dekorirali ga bomo na en zanimiv način. Zdaj, ko imamo lih olje pripravljeno, takole bomo vzeli eno tole testo ven, vlečeno. Takole zrežemo tole na pol in potem tole zrežemo še enkrat na pol. Malo namažemo z jajcem in prekrijemo takole z drugo plastjo. Zdaj pa najdemo zajemalko, jo potopimo v olje, da je mastna. Date testo v olje in takole potopite zajemalko v testo. Ga bomo samo obrnili, da bo lepo fajn pečen na obeh straneh. Evo, super testena košara, ki bomo lahko potem uporabili za naš krompirček. To lahko recimo uporabite tudi recimo za kakšne omake, lahko date kislo smetano noter, lahko date zelenjavo noter, kuhano, po želji. Tukaj smo že pripravili krompir, narezali smo ga na kocke. Zdaj mi ga bomo zblanširali. Kaj to pomeni? To pomeni, da ga bomo samo spekli, v bistvu ocvrli na polovico. Zakaj na polovico? To pomeni, da bomo ta-prvo lahko krompir spekli, v bistvu ocvrli, in potem nadaljevali s piščancem. In ko bomo piščanca spekli, bomo krompir samo še za par minut potopili v olje, da ga dopečemo do konca. Zdaj pa, da se bomo izognili mastnemu občutku krompirja, ga bomo takole malo z moko potresali in ga dali peči. Morate biti pa pozorni, da se ne boste spekli, namreč olje je tukaj pa zdaj že zelo vroč. Krompir smo dali cvreti, mi bomo zdaj še lepo spanirali te naše kračice. In sicer nekaj bomo spanirali klasično. Ups. Ena bo v drobtinicah. Nekaj bomo lepo naredili v cornflakesu. Tudi tukaj, ko imamo drobtinice, bi lahko dali recimo sezam noter, lahko bi dali noter orehe, mandeljne, lešnike, noben problem.
Zdaj bomo pa pobrali tale krompir lepo ven. Ko ga prvič jemljete ven, ga ni treba nič soliti, ker ga boste v drugo solili, ker potem boste samo olje solili, bo sol ostala v olju in bo v bistvu nič nate naredili s tem. Zdaj bom pa jaz v jajca naribal parmezan in bomo v bistvu jih ucvrli samo v parmezanovem testu. Če se le da, uporabljate parmezan v kosu, ker je veliko boljši kot parmezan, ki ga boste kupili že v naribanem stanju. Piščanca bomo pekli tam na največ 140 stopinj. Mi smo našega piščanca ucvrli. Tudi v drugo smo ucvrli krompir. Bomo za dekoracijo naš krompirček kar takole noter stresali. Naš ocvrt piščanc z različnimi panadami je pripravljen. Dober tek želim.